Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Moja današnja gostja je doktorica Andreja Gomboc. Pozdravljena. Lepo pozdravljeni. Nekoliko spolski teren bo to za me, to priznam že naprej. Astrofizik. Nekako smo mislili, to so astronomi. Potem tisti, ki so jezikovno malo manj izraženi, govorijo o astrologih, ker so čista druga veja, niti niso znanosti, ampak ne znanstvena. Andreja, astrofizik, zakaj ne astronom? To so različna mnenja, katera beseda pomeni astronomija, astrofizika. Včasih je bila pač astronomija veda v zvezdah, to izhaja iz stare grščine ime, ampak potem recimo tam v 17. 18. stoletju so ne samo opazovali zvezde, ampak so jih potem probali tudi razumeti, pa dogajanja na nebu s pomočjo fizikalnih zakonov, naprimer gibanje planetov, potem je bila spektroskopija zvezd. In takrat lahko nekateri pravijo, da se je takrat začela astrofizika, se pravi uporaba fizikalnih zakonov pri razumevanju vesolja. Danes so različna mnenja. Nekateri mislijo, da je astronomija pač to bolj zgodovinsko in je zdaj sodobna veja znanosti, ki se ukvarja s proučevanjem vesolja, astrofizika. Drugi pa mislijo, da je pač astronomija tista krovna, ki pokriva vse in potem se deli na astrofiziko, se pravi fiziko zvezd, pa kozmologijo, ki opisuje celotno vesolje, razvoj vesolja in podobno. Ampak jaz mislim, da ni tako važno, kako imenujemo, kako ime damo. Ne? Čisto začetkom mi razložite, kako ste padli v to not? Pravzaprav zelo redki so ljudje, ki se začnejo s tem sploh ukvarjati. Pa takrat, če ste tudi rekli, še ni bilo Kmice, ni bilo Renata Lukačevega, Mičoja, nič. Vi ste sami to odkrili, ja, kje? Mogoče v dveh korakih nekako. Ne? Mene je zanimala recimo matematika, fizika, kemija, tisto, naravoslovje. Tisto, kar ti ide, tisto te zanima. Ja, mogoče gre to z roko v roki. Potem me je prav fizika posebej začela zanimati v tretjem letniku srednje šole, ker je profesor Dečko nam predstavil to na tak način, da je bilo razumljivo, da je bilo preprosto. Samo malo si razmislil, uporabil nekih par osnovnih. Ko si imel naravoslovno gimnazijo, pa humanistično. Ja, ali pa pedagoška. Ne, bila... Nekaj ste rekli, profesor Dečko, to je tu nekje v tistem času. Ja. No, meni je njegov način učenja ustrezal, se pravi iz nekih par enostavnih zakonov si zapomniš, potem pa lahko razno razne probleme rešuješ in se mi je zdela fizika zanimiva. In potem najbolj me je pa seveda še zanimalo zdaj največji fizikalni sistem vesolja, kaj so tiste osnovne resnice, recimo osnovni zakoni vesolja. In potem ta drug korak je prišel pa, ko sem imela naročeno revijo Čovjek iz Svemir iz Hrvaške Zagrebške zvezdarnice. Takrat ni bilo še recimo slovenske astronomske revije Spika. Ja, kaj najprej bila tista knjiga, ki so vam starši kupili. In pa knjiga, ja, ki je Nebo in zvezde, mislim. Kako ste si naročili revijo Malo, očitno je bilo malo v meni zanimanja za to, sam nisem tistega nikoli brala, ker pač se mi je zdelo vse drugo bolj pomembno. Potem sem bila pa v tretjem, v četrtem letniku na praksi in mi je bilo tam malo dolg čas in sem začela to brati in potem sem pa videla, da res je zelo zanimivo, da lahko mi o enih zvezdicah, o enih pikicah, ki jih vidimo na nebu, lahko ugotovimo ne samo, kako daleč so, ampak tudi kakšno temperaturo imajo, sprej, kako vroče so, iz česa so. Lahko razumemo, kako so nastale, kako se bodo razvijale. In to se mi je zdelo pač tako zanimivo, da sem se potem odločila za študij fizike. Zraven sem pa na študiju fizike sem pa poslušala še astronomske, sem pa poslušala še astronomske predmete. Ker prav na študiji astronomije se nisem upala, na smer astronomija, ne, ki je bila tudi na tem študiju, se nisem upala opisati, ker nisem poznala nikogar, ki bi se ukvarjal z astronomijo v Sloveniji in živel iz tega. Seveda sem vedela, da v Ameriki so astronomi, pa je NASA, ampak v bližnji okolici pa nisem nobenega poznala in zato sem se potem raje vpisala na fiziko, zraven sem delala še astronomske predmete. In potem, ko je prišel čas za diplomo, sem pač šla do profesora Čadeža, ki je bil takrat edini profesor za astronomijo v Sloveniji in sem ga vprašala, če ima kako temo za diplomsko delo. No, in potem je rekel, da ima temo, da bi bilo zanimivo pogledati in zračunati, kako bi bilo videti, če bi ena zvezda padla v črno luknjo in meni so se oči zasvetile in takrat sem bila pečena, recimo. Ta črna luknja vas spremlja celo življenje? Na en način me črne luknje spremljajo celo raziskovalno pot, ja, ker so pač objekti, ki jih srečamo v marsikje v vesolju, se pravi v središčih galaksij, tako kot je naša galaksija, ima v središču črno luknjo, ki ima maso približno za 4 milijone mas Sonca. In take
Ja, to je nepredstavljivo za... Ne, za koliko je galaksij? Nekaj 100 milijard je galaksij v vesolju. In vsaka... Kak prideš do te cifre? 100 milijard? Nekaj 100 milijard. Priznate, nekaj, če ste pozorni, da priznate, to je ocena. Ne? Priznate, da si je nemogoče predstavljati, kaj pomeni 1 milijarda, kamoli 100 milijard. Kaj, nekaj 100 milijard. Nekaj 100 milijard je lahko tudi 15-krat 100 milijard ali pa... Ja, to je recimo nekaj, če rečemo v fiziki nekaj 100 milijard, pomeni to tam recimo od 100 milijard do 500 milijard, tak, v tem razredu od 1 do 10. Ne? Ja. Seveda, nihče jih ni preštel. Galaksiji, se pravi, ena galaksija je Sončeva. Ena galaksija je naša galaksija, recimo ena taka, recimo povprečna galaksija, so manjše galaksije od nje, so večje galaksije od nje. V naši galaksiji je nekaj 100 milijard zvezd. Sonce je ena izmed zvezd. Sonce je pa ena izmed zvezd v naši galaksiji. Uh-huh. Ni nič posebnega. Spet so zvezde, ki so veliko manjše, šipkejše, svetijo, pa tudi take, ki so tudi tisočkrat recimo večje od našega sonca in veliko močneje svetijo. Meni je ta hip jasno. Večkrat bom kaj vprašal, bolj mi ne bo jasno, kaj sprašujem. Ampak takoj se porodi vprašanje, če so te količine tako enormne, gotovo nihče med nami ne ve in še dolgo ne bomo vedeli, kaj je tam v 600 milijardni galaksiji. Možno je, da so še bolj razvita bitja, kot smo mi. Načeljamo tudi v naši galaksiji lahko, da so. Se je nekaj 100 milijard zvezd v naši galaksiji in po ocenah pač iz opazovanj, ki so jih naredili do zdaj, sklepajo, da v povprečju ima vsaka od teh zvezd vsaj en planet. Nekatere mogoče nimajo nobenega, nekateri jih imajo pa lahko tudi več, tako kot naše Sonce, ki ima recimo 8 planetov, ampak v povprečju vsaj enega. Ne? Zdaj lahko hitro zračunate, da verjetnost, da je kateri od teh planetov naravno pravi razdalje od svoje zvezde, da je dovolj, da ni prehladno, pa ni prevroče, da lahko obstaja recimo tekoča voda, tako kot na Zemlji, je velika. Ne, zdaj, druga stvar je pa, kako verjetno je, da se tam, kjer so recimo izpolnjeni pogoji, da bi se lahko razvilo življenje, in to mislimo, da je tekoča voda, naprimer, da se to tudi razvije. In potem, kakšna je zdaj pa verjetnost, da to življenje ni na ravni nekih enoceličnih preprostih organizmov, ampak so to zapletena bitja, da so to mogoče inteligentna bitja, če zdaj pač mi sami sebe smatramo ljudje, ne, za inteligentna bitja. To so pa vprašanja, na katera v tem trenutku nihče ne zna odgovoriti. In to tudi niso vprašanja pravzaprav astronomije, ampak so povezana tudi z biologijo in pa kemijo. Ne. In to so te nove veje znanosti, ki se zdaj razvijajo, astrobiologija, astrokemija. Na koncu pa še filozofija. Filozofija in vesolje pa tudi ja, si na nek način podajate roke. Ne. Koliko je Zemlja stara? Približno 4,5 milijarde let. In vaša ena izmed traditev je, da čez 5 milijard let bo Sonce kaj naredilo za Zemljo? Glavno ne bo nas več, ne enih, ne drugih. Ja, Sonce je pač neka poprečna zvezda in vemo, kako take zvezde živijo, kako se razvijajo. In vemo, da je zdaj v eni taki stabilni fazi, ki ti rečemo, ko v sredici zvezde Sonca potekajo jedrske reakcije, ko se jedra vodika zlivajo v jedra helija. In pri tem se sprošča energija in zato Sonce sveti. Eksplozije so tam? Ne, to je stabilno, to ni eksplozija, ker ima tak termostat ima zvezda. Če poveča se proizvodnje energije, se malo napihne in jedro in potem se ohladi in potem se zmanjša proizvodnje energije. Tako da zato je glih tako lepo stabilno. Kakšna temperatura je na Soncu, tem našem? V središču je okrog 15 milijonov stopinj, na površini je pa približno 6 tisoč stopinj. Ampak, če se zdaj vrnemo, za zvezde vemo nekako iz opazovanj, primerjamo iz teorije, kako živijo in vemo, da so take zvezde, kot je naše Sonce, potem recimo približno 10 milijard let svetijo nekako stabilno, potem jim pa v sredici zmanjka tega goriva, vodika, ostane samo helij in takrat gre pa v neke nove faze življenja, kot rečemo, ko se zvezda močno napihne. In potem postane take rdeče barve in zelo velika, zato je rečem, da je rdeča orjakinja. In takrat bo verjetno Sonce požrlo te notranje planete, če še bodo še tu, ne, se pravi Merkur, Venero in pa verjetno tudi Zemljo. Ampak to so taka leta, da res ni treba, razloga, da se zdaj razloga skrbi, za paniko. Ni, ker recimo vsa civilizacija, ne, odkar obstajajo civilizacije na Zemlji, je vsega 12 tisoč let.
Zdaj, da bi nas skrbelo, kaj bo čez 5 milijard let, je nesmiselno. A civilizacija na Zemlji je 12 tisoč let. Takrat, ko to, so je, se... to je tisto, ko je iz, recimo, človeku podobnih opic se začel razvijati človek. To je tisto, ko so se iz nabiralniškega sistema ja, so prišli novi, v pridelovanje ja. Hrane ne, in potem so, pač so se ustalili in takrat so imeli recimo temu višek energije, višek časa, da so se začeli ukvarjati tudi z drugimi stvarmi. Najprej je bilo treba organizirati pač razpored delo in tako naprej in potem so se koliko se spomnim iz zgodovine, da se začela jasna. Razvijati. Kar koli bo človek naredil, to se bo zgodilo. Človek ne more tega preprečiti. Da se bo sonce napihnilo? Ne. Ni šans. Ne. Ali pa, ne vemo, kakšna bo takrat tehnika, tehnologija. To je res, da je napovedovati. Jaz nisem astrologinja, zato ne bom napovedovala, kaj bo čez 5 milijard let, ampak ljudje smo zelo nepomembni, če tako rečem, z vidika vesolja. Ker so razdalje so take, mi smo pač na enem drobnem prahu, koščku, ki kroži okrog ene od zvezd in naš doseg vpliva je zelo majhen. Zvezde, ki jih vidimo, Sonce je oddaljeno koliko od nas? 8 svetlobnih minut recimo, ali pa 150 milijonov kilometrov. To 150 milijonov kilometrov. Se pravi, tiste zvezde, ki jih vidimo kot male pike, so neverjetno dlje od nas. Tisti, tako, ki jih še lahko vidimo. Tako. Če Sonce je oddaljeno 8 svetlobnih minut, to pomeni, da svetloba Sonca do nas potuje 8 minut. Druga najbližja zvezda je pa Proxima Centaura, ki je oddaljena 4 svetlobna leta. Za primerjavo. 8 minut proti 4 letu. Tako. To je druga najbližja. Tako. To je mogoče za primerjavo. Ne? Je, recimo, če bi bila Sonce, če bi recimo tudi razmerje velikosti in razdalj, da si predstavljamo, če bi bilo Sonce ena pomaranča tukaj, v Murski Soboti, bi bila ta Proxima Centaura druga pomaranča nekje na Švedskem. Ne, vmes... no, to se pravi, ta razmerje med, tako, med velikostjo pomarančama ja, pa razdaljo. Pa razdaljo. Tako. Dobro, viš, dobro je, da si lahko malo predstavljamo. Ampak, če ugotoviva to, kar smo zdaj ugotovila, da ne moremo vplivati na to, čemu koristi to, da to proučujemo? Čemu koristi, da pišemo knjige, da rišemo slike, da razpravljamo o filozofiji? Zato, ker taki smo, ker nas to zanima. Ker nam je to nas je neka radovednost, hočemo vedeti, hočemo izvedeti. In to je osnovni razlog, zakaj. Pač človeštvo se je od nekde spraševalo. Vse te stara ljudstva, civilizacije so imele neke svoje zgodbe o zvezdah, o zvezdih, o nastanku sveta, tudi kako je zgrajen. Na začetku še niso vedeli, da je Zemlja okrogla, so imeli neke druge modele, recimo, ki se nam zdaj mogoče zdijo smešni, ampak to očitno je v ljudeh to zanimanje. Se konec koncev nebo predstavlja polovico našega sveta, če tako pogledamo. Ne? To so tla, ravno obzorje polovica. In potem je polovica sveta je nebo. In ne, ko smo bili mladi, pa smo šli z nekom, v koga smo bili zaljubljeni, zvečer po jasnem dnevu, jasnem večeru, smo gledali zvezde. Vi ste to študirali, delali diplomo, doktorat. A ste jih zaljubljeni gledali enako kot jaz? Verjetno jaz, to, ker to ne izgubi. Mislim, zame vse osebno, če nekaj poročuješ, ne izgubi čara. Ne? Mogoče sam še bolj te naduši. Je pa tudi res, da veliko astronomov pač mi ne gledamo zdaj tako ne bo, pa zdaj bom pa tisto pozoval ali pa tisto. Ne, mi imamo naprej, pa za nas to načrtujemo, recimo te zanima en objekt, neka zvezda ali neka galaksija in potem tisto tako ali tako pogledaš skozi teleskop. Tako, niti ne to, na računalniku. Tako, zdaj, teleskop, ki je potem, ne gledati, tako, ja, teleskop, potem niti ne skozi teleskop, ampak dobiš na računalnik, mogoče sediš v sosednji sobi, pa dobiš sliko na računalnik, ali pa niti ne v sosednji sobi, ampak si na drugem koncu sveta. Ne, jaz recimo, ko sodelujem z eno skupino v Liverpoolu, imamo teleskop na Kanarskem otoku La Palma in ta teleskop je robotski, tako da opazuje sam. Mi gremo spat zvečer. Vi mu naročite, kaj naj gleda. Tako, ali pa mu celo rečemo, če bo tam en satelit zaznal nek izbruh sevanja gama, to so neki taki nenapovedljivi in kratki dogodki,
Potem pač ti se obrni v tisto smer in opazuj, slike shrani na eno spletno stran in potem mi lahko zjutraj se zbudimo in pogledamo, kaj je teleskop sam naredil brez naše intervencije. Diplomsko nalogo ste delali prvič v zvezi s hudo, s črno luknjo. Doktorat pa? Tudi, sem se nadaljevala. To najprej sem gledala za diplomsko delo, kako izgleda, če bi recimo točkasta zvezda, kot rečemo, padla v črno luknjo, se pravi, kaj bi se zgodilo s tisto svetlobo, kako bi se gibala, kako bi črna luknja delovala na svetlobo, ki bi jo zvezda oddala. Kaj jo požre, kaj naredi z njo? Ja, jaz sem sem si izbrala v svoji simulaciji različne tirnice, jaz sem si izbrala tako, da je zvezda prišla večkrat zaokrožila okrog črne luknje in potem padla vanjo. Za doktorat sem delala pa bolj kompliciran model, to je, da to zvezdo črno luknjo raztrga za svojo plimsko silo. Ne, tako kot imamo na Zemlji, vemo, da Luna in pa Sonce povzročata plimo na Zemlji, zato ker Luna na tisti del Zemlje, ki je bližje Luni, deluje z večjo gravitacijsko silo kot na tisti del, ki je dlje in zato se Zemlja malo splošči, oziroma njeni oceani, pa tudi zemeljska skorja se malo splošči. Podobno potem tudi ta plimska sila, kot rečemo, deluje, črne luknje deluje lahko na zvezdo, če prije ta zvezda dovolj blizu. Tako en del bolj posrka kot drugi in jo lahko čisto raztrga. Kaj se zdaj svetlobo zgodi? Svetloba izgine, ugasne, ali je še zmeraj tam, samo več ne vidimo? Ja, svetloba lahko pač, recimo, če so svetloba kot neki delci fotoni, ki jih tudi opisujemo v fiziki, lahko padajo v črno luknjo. Ne? Če je svetilo blizu črne luknje, en del te svetlobe posrka črno luknjo, drugi del pa lahko pobegne in ga lahko opazujemo. Sem vedel, da bom danes zelo utrujen, ko se bom o tem pogovarjal. Dobro, kako daleč ste vi zdaj v teh letih od svojega 20. leta do danes prišli v teh svojih opazovanjih, kaj vse ste odkrili? Takrat, ko sem se jaz začela s temi črnimi luknjami, pa padcem zvezd vanja ukvarjati, je bilo to res teoretično področje, kjer je bilo še nekaj ljudi, ki so se tudi ukvarjali s podobnimi in podobne simulacije izvajali. Potem sem se vmes ukvarjala z izbruhi sevanja gama. To so pa pravzaprav recimo eksplozije zvezd, posebne eksplozije zvezd, podobne kot so eksplozije supernov, samo da tu nastane, da eksplozija ne gre v vse smeri enakomerno, ampak najprej skozi zvezdo prevrta ta dva taka curka snovi in šele potem zvezdo raznese, recimo. Ne, to so ti dolgi izbruhi sevanja gama, s katerimi se ukvarjala in pri teh nastane iz sredice neutronska zvezda ali pa črna luknja. Drugi tip teh izbruhov sevanja gama so tako imeni kratki, ki trajajo manj kot 2 sekunde samo in prije do tega, da se 2 neutronski zvezdi zlijeta v črno luknjo. To so tudi recimo so postali zelo zanimivi zadnje recimo 3-4 leta, odkar so odkrili gravitacijske valove, ki in prav tudi iz takih zlitih neutronskih, 2 neutronskih zvezd. In to je zdaj neko novo orodje za proučevanje vesolja, ne, čisto novo okno. Se pa zdaj sem se pa tudi zdaj vrnila nazaj k tem plimskim raztrganjem zvezd, kot rečemo, v bližini črnih lukenj, ker so je postalo to zelo zanimivo področje, ker so opazovalni podatki zdaj boljši. Ne? Zdaj imamo veliko teleskopov in pa satelitov, ki so zmožni opazovati velik del neba in to skoraj ves čas, ne? Ali pa ponavljajoče gledajo isti del neba in lahko čisto na ključju odkrijejo, da se nekaj tajega zgodi v neki galaksiji. Ne? Se pravi, da črna luknja v središču galaksije raztrga zvezdo in potem ta, čeprav mi zdaj ne vidimo posameznih detajlov tega pojava, vidimo pa, da središče te galaksije naenkrat močno zasveti in sveti nekaj mesecev ali pa nekaj let. Ta snov, tako dolgo to potem se tako, ja, raztrganje gre zelo kratko, lahko v eni uri recimo se zgodi, da zvezdo raztrga, ampak potem ta plin iz zvezde se nabere ven tak disk okrog črne luknje in sveti lahko še dlje časa. Ste prišli kdaj do slik v tistem trenutku, ko se to dogaja, ko se trga? Ta eno ura, recimo. Ne. To bi seveda vidite, bilo ne? Zelo zanimivo, ampak zdaj vidimo bolj tako, recimo, da se je zgodilo, da vidimo opazovanja prej, da ni bilo, potem pa mogoče nekaj tednov ali pa mesecev. Kako močni so ti teleskopi, ki jih uporabljate? Najmočnejši? Kaj pomeni to? Kaj on približa? Kako daleč?
Ja, teleskopi, glavna funkcija teleskopa je, da zberejo več svetlobe. Največji, ki ima premer za tala, nekako, tako kot če bi recimo ne, vedro vzeli ali paljak, ne, da potem zbere svetlobo. Največji so zdaj, je teleskop Gran Tecan na La Palma otoku, v Kanarskem otočju, ki ima 10,4 metra premer za tala. So pa v gradnji zdaj tudi taki, ki bodo tam okrog 30-40 metrov, recimo ta evropski ekstremno velik teleskop, so mu dali ime, gradi Evropski južni observatorij v Čilu. To je nekako, kje smo zdaj z velikostjo teleskopov. Ne? Mogoče tist bolj, ker je zanimivo, sam ta podatek, kako je zrcalo veliko, tudi se je težko predstavljati, 40-metrski skozi zrcalo. Bolj je važno, kaj lahko s tem naredimo. Ne? In zdaj lahko s pomočjo teh teleskopov danes poučujemo vesolje, tudi recimo s vesoljskim teleskopom Hubble in drugim aparaturom, nekako vidimo v nazaj. Ker itak, ko gledamo mi vesolje, vedno gledamo v preteklost. Mm. Ne? Ker pač svetloba rabi nek čas, da pride do nas. Če gledamo zvezdo spremi, Proxima Centaura, ki to, je štiri... To je spet ena stvar, ta dimenzija časa. Ti gledaš v tem trenutku nekaj, kar se je pred milijoni let zgodilo. Tako, zato ker ti lahko vidiš samo... Pač svetloba je tisto telo zapustila v nekem trenutku in nam prenaša informacijo o tem, kakšno je bilo tisto telo v tem trenutku. In mi šele tako, kot prije do nas, mi vemo, kakšno je bilo v tistem trenutku. Kakšno je zdaj, ne moremo ampak vedeti. Ampak ne vete pa točno, v katerem trenutku. Kdaj se je to zgodilo? Če vemo, domnevate. Kako daleč... Ne, lahko vemo. Ne? Spravi, če vemo, da je na nek drug način, kako daleč je tisti objekt, potem vemo. Ne? Recimo, Proxima Centaurija vidimo tako, kot je bila pred 4 leti. Galaksijo Andromeda vidimo tako, kot je bila pred 2 milijonoma let. Ne? Prej ste mi rekli pomaranča primer, Stockholm. Kak te vrste teleskop, recimo, da gledaš z njim pomarančo, kako daleč stran bi moral biti, da bi jo videl še zmeraj? Ja, mi zvezde ponovat ne vidimo kot ploščico, ja. Kot disk, ampak zelo redke so tiste. Ne? Večinoma jih vidimo pač kot pikico. Ja. Ne? Ko so točkaste, ker so predaleče, naša kotna ločljivost ni dovolj velika. Ampak, ko gledamo, recimo, kako daleč vidimo, mi lahko s temi najnovejšimi teleskopi vidimo recimo do v preteklost, do zelo mladega vesolja. Če je naše vesolje staro recimo približno 14 milijard let, mi lahko vidimo v preteklost do približno 13,5 milijard let. Nekje v okviru približno, naše starosti. Tako, mi lahko vidimo vesolje, kakršno je bilo približno 500 milijonov let po nastanku. To lahko še vidimo. Zdaj, še malo naprej v preteklost, še malo bolj daleč, ne, nam pa še malo manjka. Ne. To so pa zdaj naslednja generacija recimo teleskopov in satelitov, ki hočejo še to mejo premakniti. Zdaj si moramo malo spočiti. Ko ti nekdo priskoči na pomoč, nikoli sami. Zavarovalnica Sava. Želim si, da bi sedel na dolgem sestanku. Želim si, da bi sestavljal garderobno omaro. Želim si, da bi bil pri zobozdravniku. Če verjameš. Izjemne cene Fordovih SUV vozil iz zaloge. Sobota Info. Za vas raziskujemo, odkrivamo in razkrivamo aktualno dogajanje. Vsak dan nas obišče več kot 23 tisoč bralcev. Vsak mesec zabeležimo več kot 2 milijona klikov. Ob izrednih dogodkih smo najbolj ažuren, hiter in odziven medij, ter tako prva izbira javnosti. Pomurke in pomurci aktivno so ustvarjajo vsebine koledarja dogodkov, ponudbo malic in malih oglasov. Sobota Info je med najbolj branimi spletnimi mediji v Sloveniji. Že 18 let prvi v Pomurju. Sobota Info. Kmečka salama.
Piščančje prsi. Grajska salama. Za najboljše si je vredno vzeti čas. Ave nareski. Lovenjak v dvor v Polani pri Murski Soboti nadaljuje tradicijo nekdanje gostilne Lovenjak. Okolica je prava zelena oaza, ki gostom ponuja mir, počitek, spustitev, pa tudi rekreacijo. Urejeno imajo ovoro z živalmi, ki so za goste prava popestritev in veselje za najmlajše. Sredi te oaze stoji domačija v starem prekmurskem stilu urejena apartma, poleg pa je hiška z džakuzijem in savno. Tu je še prostor za kampiranje. V tem kompleksu stoji tudi hotel Štrk s 24 sodobno opremljenimi sobami. Goste hotela lahko koristijo bazen in savne, gostilna pa goste razvaja z vrhunskimi jedmi, od ribjih jedi do prekmurskih specialitet, pripravijo ajdovo zlevanko, juhe, dedove zrezki, ajdovo kašo z jurčki pa še mnogo drugega. Vabijo vas na obisk in topel sprejem. Kot pogled in nasmeh, kot čoln in bled, kot ti in jaz, kot čebela in cvet. Kot barva in čopič, kot kumarice in nosečnost, kot mama in oče, kot dete in nespečnost, kot grom in strela, kot vrtnica in trnje, kot on in off, kot kruh in zrnje, kot orehi in potica, kot svoboda in ptica. Za skupaj nekatere so stvari, kot radenska in srca tri. Velike, nova piščančja šunka, Poli Hemi. Vrniva se spet v realni čas. Andreja Gomboc, profesorica ste na Univerzi v Novi Gorici, pravzaprav v Ajdovščini je sedež šole, ampak bili ste v Ljubljani, na svoji fakulteti. Kaj se je zgodilo? Ja, jaz sem bila na fakulteti za matematiko in fiziko, kjer sem tudi pač študirala in sem bila potem tudi vrsto let zaposlena. Nekako nisem bila tam več zadovoljna, bom rekla, in sem se pač odločila za spremembo. Predmet, ki ga predavate, se imenuje? Predavam več predmetov. Tako je, recimo v prvem letniku imam predmet astronomija, potem v drugem letniku astronomska opazovanja, pa zvezdno astrofiziko, pa moderno astrofiziko, recimo na doktorskem študiju. Pa... Koliko pa zanimanja med mladimi za ta študij? Za astronomijo je veliko zanimanja, mislim, bistveno več, kot takrat, ko sem jaz študirala. Je pa pač tudi, mislim, naš študij je fizika in astrofizika. Se pravi, prva tri leta, prvo stopnjo, je mišljeno, da študenti dobijo dovolj pač široko podlago in da preko izbirnih predmetov ugotovijo, kaj jih zanima. Ker marsikdaj se zgodi, da prije nekdo študirati astronomijo, pa potem ugotovi, da pravzaprav to ni tisto, kar se je predstavljal, da je, in ga začne zanimati eno drugo področje fizike, recimo. Tudi to prva tri leta dajemo tako široko osnovo in možnost, da si poslušajo astrofiziko, biofiziko, meteorologijo, različne predmete. Na drugi stopnji imamo pa potem nekako dve smeri, ki so jih lahko zbere tiste, ki jih zanima astrofizika, si pa zberejo to, ta modul in potem poslušajo samo te astrofizikalne predmete, ali pa se usmerijo bolj v trdno snov, ker to je tudi naša fakulteta za naravoslovje. V Ajdovščini ima kar nekaj lepih in zelo takih modernih laboratorijev, vrhunski strokovnjaki recimo za kvantno optiko, pa organske polprevodnike, so pri nas in potem se lahko, če jih pa to zanima, ne, potem se pa lahko v to smer trdne snovi usmerijo, ker nekako pri nas je študij
več čas zelo, malo, zelo močno raziskovalno podporo v naših raziskavah. Ne? In zato smo se v to odločili. Potem na doktoratu pa seveda tudi se ti dve področje nekako nadgrajujejo. Kakšna je praktična možnost uporabe tega študija na koncu? Razen, gledajte, vi ste naredili vrhunsko karijero znanstveno. Vsi ne morejo tako narediti, vsi nimajo teh predispozicij. Ja, to je pogosto ta predsodek, da če pa si astronom, pa nisi za nič uporaben na Zemlji, da samo gledaš, zoreš v zvezde, jih preštevaš, a ne? Ampak to še zdaleč ni res. Ne? Za študij astronomije, da ga končaš, ali pa astrofizike, je potrebno veliko znanja matematičnega, fizikalnega, naučiš se metode, naučiš se programirati, računalnike, tako da imaš na koncu kompetence glih, tako kot pač vsak, ki konča fiziko. Ne, in vemo, da fizik, s poklicom, z diplomo z fizike si zaposlil marsikje, ne, od nekih državnih služb, ja, srednjih šol, raziskovalnih inštitucij, podjetij, res zavarovalnic, tudi v medicini recimo, ne, marsikje. Z astrofiziko je ravno tako, mogoče celo še malo širše, zato ker pri astronomiji ali pri astrofiziki moraš včasih nekatere probleme rešiti na en drug, bolj izviren način, ker nimaš, tako kot recimo naši, moji kolegi fiziki imajo, ker se nekla, imajo laboratorij v, tam, v naši probaj. Stavbi v pritličju, ne, lahko svoj vzorec dajo not, ga obračajo, vklopijo poskus takrat, ker oni želijo, določijo, kako napetost želijo imeti, pa električni tok, recimo, če zdaj poenostavljamo. Ne. V astronomiji tega ne moremo. Ne. Mi lahko samo si izberemo, kaj bomo opazovali, kdaj bomo opazovali in s kakšno napravo bomo opazovali. Ne. Recimo, v kateri vrsti svetlobe ali pa ne bomo. In to je potem nek večji izziv postavlja in moraš biti bolj kreativen potem. Ne. Ni slučajno, da so največji teleskopi na nekih otokih in tak naprej, je problem tega svetlobnega onesnaženja, ne? Ker ne moreš kjerkoli to postaviti, tako pogledati, ja. V mestu recimo. Ne? Pač, eno je pa seveda tudi meteorološki pogoj, da je pač čim več jasnega neba in tudi, da je vzrače, ne samo, da je jasno, ampak tudi, da ni vlage pretirane not. Ne? Seveda je pa to svetlobno onesnaženje je pa postalo velik problem v celem razvitem delu sveta, Zahodna Evropa, Severna Amerika, ne, se vidi. Tako da tudi ta romantična predstava o zrenju zvezde, ki ste prej omenjali, ne, tudi, to, tudi zato so mladi danes ali pa vsi mi prikrajšani. V Pekingu sploh ne vidiš zvezd, ne, ja, ker je tudi onesnaženje zraka tako veliko. No, tudi, ampak recimo v Ljubljani je pa svetlobno onesnaženje tako, da vidiš ta glavne ozvezdja, mogoče še vidiš, ne, Orion pa to, ampak rimske ceste, ne, se pa iz mest ne vidi. Ne, in to ni problem res samo teh večjih naselij, zato ker ta svetloba, ki se odda nekak nad vodoravnico, ne, ta se potem sipa po vzraču še daleč, daleč proč. Tako da tudi, če greste iz Ljubljane, ne vem, 30, 40 kilometrov, imate še vedno ta si, si je iz ta svetloba, mesta. Ne? In zanimivo je, da je popoln sončev mrk, pravzaprav pri vsem, kar se zdaj pogovarja v piece of cake, drobtinica, smešna stvar verjetno za astronoma, ampak Prekmurci so ga izjemno izkoristili, letos bo točno 20 let, ker smo šli si v Augusta, Budince, ja, pa v Čepince, pa tak naprej. Cela Slovenija je pridrvela tja. Marketinško je bilo to izjemno dobro uporabljeno. Ste bili zraven pri tem projektu takrat? Ste bili tu ne, na Goričkem? Jaz sem bila takrat ravno na porodniškem dopustu, sem pa opazovala pač privatno ta dogodek. Ja. Sončev mrk je res poseben dogodek. Jaz sem ga takrat edinkrat videla ta popolni sončev mrk, ne, ja, v živo, in je res posebno vzdušje, kot vsak ve, ne, ki je kukuši, to vzdušje. Kukuši se grejo spat, tistih par trenutkih. Ja, ali pa tudi taka svetloba je posebna, ampak tudi za astronomijo je recimo zelo zanimiv, naprimer, zdaj 29. maja. Ampak če zbereš potem v literaturi, da je to vsakih 18 let se pojavi, ja, tako naprej, seveda, pravi, ampak zdaj tudi vam ne bi več bil problem nekam odpotovati. Danes ni več to tako izjemno, kot je bilo nekoč, recimo 100 let nazaj, ne, ravno 29. maja bo točno 100 let, odkar so med tem popolnim sončevim mrkom opazovali položaje zvezd, ki so tam v bližini sonca in so ugotovili, da so ti položaji malo drugačni, kadar takrat, kadar sonca ni na tistem delu neba in so iz tega recimo potrdili, da Einsteinova splošna teorija relativnosti velja. Ne. To je bil takrat en tak velik premik tudi v glavah ljudi, ne, od Newtona, ki je veljal nekako za zakon, ne, do tega, da ni imel čisto prav, ampak da
In zdaj, ko si predstavljamo te stare fizike, legendarne, Newtona, Einsteina in podobno, nam nekako ne pašete v ta koncept. Pri 30-ih ste rodili, šli v Liverpool s hčerko pod pazduho študirati in tak naprej. Ne zgledate kot tisti znanstveniki, ki ne vidijo okoli sebe nič drugega, no, ki bi smere pozabljajo, da imajo očala na nosu, pa jih iščejo vse povsod. Jaz mislim, da to je stereotip. Niso vsi znanstveniki taki raztreseni profesori, pa pozabljivi. So, da eni so tisti, ki imajo privilegij mogoče, ali pa taki so poznačajo, da jim je potem to vse pomeni. Jaz mislim, da so znanstveniki, ki so čisto normalni ljudje. Ne? Ki doma morajo kuhati, prati. Ja, recimo, vse te stvari delati, vam tega nišče nikdaj bi delal, ne? Ja, sedaj, da, ki imajo družino, imajo tudi, tudi moški, recimo, kolegi imajo otroke, pa skrbijo, recimo, te novejše generacije, veliko za njih. In to je glih tisto, ker mogoče vse svet se spreminja, hvala Bogu, in je vedno več žensk v znanosti. Malo pa moti ravno to, da je še ta predstava, da so znanost, znanstveniki, to je moški, po možnosti bradati, a ne? Pa tako kot ste rekli, še malo raztresen, odstojen od realnosti. To je simpatičen stereotip. Ja, ampak je pa škodljiv, ker ravno zaradi takih stereotipov se potem veliko deklet sploh ne vidi, sploh ne razmišlja o tem, da bi pa mogoče bila to poklicna pot za njih, a ne? Da bi šli študirati in se tudi ukvarjali potem po študiju z znanostjo. Ne nujno zdaj za fiziko, lahko tudi v teh fizikah, v teh tehničnih znanostih je res malo žensk, še zmeraj, ne? Ja, fizika je posebna, potem recimo, ja, elektrotehnika, strojništvo, naprimer, ne? Medtem, ko kakaj kemija pa biologija sta pa že precej nekako so uravnovešene. Ne? In to je nekaj, kar mene res tudi osebno zelo zanima, zakaj pa ravno za fiziko Ne, zakaj se dekleta v veliko manjši meri odločajo za fiziko, kot recimo tudi za matematiko, ne, jih veliko gre študirati, ampak kaj je tako posebnega na fiziki, da se dekleta ne vidijo? In zanimivo potem pri tem je, da ob tem, da delate svojo znanstveno karijero, profesorsko karijero in tako naprej, da ste pa toliko zaljubljeni v ta svoj posel, da naredite vse, da bi ga naredili bližjega ljudem, popularnejšega, pišete članke, predavate okoli. Ja, meni je res vesolje pač tako zanimivo, rada razmišljam o tem, berem, kaj novega izvem. In sem pač že večkrat imela izkušnje, da tudi ljudi širše zanima. Ne? Ali so to astronomska društva, ali me povabijo v kako knjižnico na predavanje, ali kaj tajega. In potem pač to z veseljem dam ljudem, če na drugi strani interes. Baš na dva, kaj počnete otroke? Moja hči študira arheologijo. Se pravi, pravzaprav skoraj ista veda. Na nek način tudi gleda preteklost. Ja. No, ja. Sin je pa še v osnovni šoli. Za njega pa trenutno najbolj zanima tenis, tako da ne vem, če bo šel po moji stopinji, če bo, če bo dober, bo vse bogat. Ja, ja, to on pravi. Ja. Znanstvenik nikoli ne more postati bogat. Ne? Ja, redki so, zelo redki primeri. Uh-huh. Ali pa taki, ki so bili znanstveniki, pa so potem nekaj dobrega odkrili, patentirali in so potem recimo to v nekem podjetju izkoristili. Ne? Ampak ja, ni takih primerov veliko. Dobro, Andreja, pojdiva še enkrat nazaj k temu. Čez 5 milijard let mogoče več planeta Zemlja ne bo, pravite. Ja. Ga bo po tistem, sonce se napihne, pa ga gravitacija potegne vase. Tako ja, bližno nekako. Pač nekako ga bo zrkalo vase. Ampak jaz res ne bi mislim, to me ne skrbi. Ja. Mene bolj skrbijo zdaj ti problemi, ki jih imamo sedaj na Zemlji. Ne? Z okoljem, onesnaženjem, zviri energije. A ne? To je problem, ki je bolj nekak tukaj, ki ga moramo rešiti. Koliko smo ljudje krivi? Ali pa koliko pa je to pač enostavno objektivna danost? Ker zdaj tisto, kar so prej govorila, ne moremo vplivati na to, kar se bo v vesolju dogajalo. Ja, zaenkrat ne. Na onesnaževanje našega planeta sigurno lahko vplivamo. Ne? To je. In zdaj, tu je ta problem. To so teorije, ki pravijo, da pravzaprav človek na ene stvari ne more vplivati. Da je ta
okoljevarstveniki, da pretiravajo v tem, ko govorijo o ozonu, o vseh teh stvarih. To so vedno so... Da bi to bilo tudi, če bi človek niti dihal. Jaz mislim, da žalostno je to, da so vedno te neke teorije zarote, ali kakorkoli rečemo temu, ki širijo, ki temeljijo na nezaupanju v uradno znanost in potem neke svoje resnice širijo, ali bodi se to z nekih osebnih in psiholoških potreb in prepričanj, ali je to zaradi nekih finančnih interesov, recimo tudi ta primer, ker ljudje niso dali svojih otrok cepiti zaradi tega, ker niso zaupali v uradni medicini, vidimo, da nam že prinaša negativne posledice. Hude. In to je tisto, kar mene nekako žalosti, ko pomislim, da koliko ljudi ne verjame v uradni znanosti in reče ta uradna znanost tako slabšalno. Ampak ker je podkupljiva. Ker, ljudje ker veliki, koncerni plačajo znanstvenike, da jim naredijo projekte take, s katerimi pripričajo... Jaz mislim, da ja, seveda ljudje smo podkupljivi, ampak to ne pomeni, da smo vsi. A ne? In tudi med znanstveniki so taki in drugačni. Zdaj, kaj pa je alternativa? Če ne bomo zaupali uradni znanosti, pač ja, moramo uradno znanost prečistiti oziroma skrbeti, da do takih primerov pa tudi dvomiti da moramo vanjo. Tudi zdrav dvom mora biti vedno, ampak ne bomo pa zdaj dvomili, da je zemlja okrogla in izgubljali čas z razpravami o nekih takih osnovah. Ne? In tudi, pač, meni se zdi, da pač edina rešitev človeštva je znanost. Znanost nam bo, ja, sej, v eni strani ni pravi, ja, sej, znanost je pa kriva za te težave, ki jih imamo. Ja, lahko bi pa ostali v nabiralništvu, no, a ne... Tisti, ki so najbolj krivi za to, da je stanje na ekološkem področju tako kot je, so podpisali neke pariške sporazume pa tak naprej, se pojavi v Ameriki človek, ki dobi nekaj milijonov, nekaj 100 milijonov glasov, postane ameriški predsednik in prekliče vse skupaj, njega to ne zanima. To je pa politika, to pa ni znanost, a ne? In pač mogoče ravno to problem, ker ne samo... da mogoče tak človek sploh ne bi postal predsednik, če bi v celotni družbi nekako bilo večje zaupanje v uradno znanost in se ne bi širile te... Ne vem, vsak, ki ima ne vem, 2 dni časa, pobrska po internetu in pride ugotovi, da ne, da znanstveniki lažejo tu, pa znanstveniki lažejo tam, pa tam. Ne? Ampak to vse ne more se ne da primerjati. Ne? Z enim strokovnjakom, ki je 20 let recimo delal na enem. Nedolgo nazaj so se slovenski znanstveniki tudi začeli pogovarjati o tem, kakšno vlogo ima znanost v tej državi, koliko ta država jo spoštuje, tudi v končni fazi materialno podpira in tako naprej. Kakšno je vaše mnenje o tem? Mislim, da to zdaj že od leta 2011, ko so se začela to zmanjševanje sredstev za znanost, znanstvenik opozarjajo. Zdaj, hvala Bogu, zadnjih nekaj let... A nismo nekaj imeli celo ministra za znanost? Ja, različno. Zdaj, potem smo imeli, bi bilo ministrstvo za znanost in tehnologijo, ja, meni se zdi, ja. Potem so pa to zdaj združili z šolstvom in športom. Tehnologijo so dali pa v gospodarstvu, se mi zdi. Ja, žalostno je to, ker recimo, če gledamo v Sloveniji, dajemo manj kot polovico odstotka bruto družbenega proizvoda za znanost, med tem, ko je povprečje v Evropski uniji po enih podatkih, ki se ni videla, 1,4%. Se pravi, ostale države napredujejo, razvijajo znanost in to se neposredno potem tudi pozna na visokotehnoloških podjetjih, na konkurenčnosti in na gospodarstvu. Mi pa zaostajamo. Ne? In zdaj naš predlogu novega zakona o raziskovalni in inovacijski dejavnosti naj bi do leta, mislim, da 2024 povečali ta odstotek na 1%. Ampak tudi, to je vendar 100% več. Tako, ne? Ja, vse bi bili mi znanstveniki si zelo veseli in zadovoljni s tem. Koliko vas pri tem je pripravo tega zakona? Zdaj je ravno v javni razpravi, ko lahko povemo svoje pripombe, ampak tudi, če bomo dosegli ta 1%, bomo še vedno pod povprečjem evropskim. Ne? Tako, ampak, da, še zmeraj je trend boljši kot ja, zdaj. Ja, sam začenjamo zelo iz nizke točke. Ne? In tudi vprašanje, če to je samo predlog zakona, vprašanje, če bo tudi sprejet. Zdaj imamo še en problem. Ne? En problem je, da imaš znanost, ki je takoj uporabna, to je ta aplikativna znanost, pa vaša, temeljna. Ki pravzaprav ja. Nima, to so te temeljne raziskave, znanostne ja. In tak naprej, ki nekega direktnega učinka za konkretnega ja, davkoplačevalca. Tako, ja. Jaz ne moram obljubiti nekih ja, aplikativnih ja. Učinkov čez 5 let, recimo. Ne? Ampak to je,
En čas je bilo tudi to veliko govora o tem, da bi morali podpirati samo aplikativne raziskave, uh-huh. ampak to enostavno ne gre. Človek moramo graditi bazo, če hočemo dobiti tudi recimo, rezultate nekje. Plus tega enostavno v Sloveniji, če želimo imeti univerze, ki izobražujejo na različnih področjih, različnih vedah, moramo tudi temeljno znanost razvijati. Nekje, ena teorija je, da mora biti ne vem koliko neuspešnih raziskav, da priješ do ene zelo, zelo uspešne. Gotovo, ne? Ker kaj, tudi vi verjetno vsega, kar ste delali, niste imeli rezultata. Ja, seveda, vse, recimo, nekatere ugotoviš, da so v tem trenutku nerešljive, ker bi rabil boljšo aparaturo, boljši računalnik in odložiš na kasnejši čas ali pa ugotoviš, da niso več tako relevantne. Ampak nikoli pri teh temeljnih pa aplikativnih raziskavah, to, kar se danes zdi temeljna raziskava, se nikoli ne ve. Mogoče bo pa čez 50 let aplikativna. Ne? Recimo splošna teorija relativnosti, ki sem jo prej omenila, pred 100 leti je bila popolnoma temeljna, še tudi mogoče 50 let nazaj, če bi vprašali, to nekaj, kar zanima samo astrofiziki, ker je pomembno samo v bližini nekih takih gostih objektov, kot so črne luknje, pa nevtronske zvezde, ali pa če se nekaj giblje s hitrostjo, ki je primerljiva s hitrostjo svetlobe, ne vem, več tisoče kilometrov na sekundo. Ne? Ampak danes vemo pa, da brez poznavanja splošne teorije relativnosti ne bi bili uporabni navigacijski sateliti. Navigacija, ki jo imate na telefonu, ne bi delovala s tosto, ker pač ne bi vedeli, da moramo upoštevati, da ure na satelitih tečejo hitreje kot ure na Zemlji. Nekaj ti sateliti merijo razdalje s pomočjo časa potovanja signala. Potem bi pač vsak dan se nabralo za 12 km napake in navigacija z 12 km napako seveda bi bila neuporabna. In to je en tak primer, ki res kaže, da nikoli ne veš, ne, kje bo neka bazična raziskava pokazala. Še en star pregovor je, nihče ni prerok v svoji domovini. Vam se je to zgodilo na matični fakulteti praktično, da ste morali moram reči, z cmokom verjetno se preseliti. Meni ni bilo treba, jaz sem se sama odločila. Ja, se pravi, vem. Ja. Ja, eden od razlogov je bil tudi to, ne, ker se nekako... Slabi odnosi, pač ta občutek je, ker nisi nikoli nekako tam, kjer so te gledali kot študenta, a ne, te potem nekateri nikoli ne morejo dojemati kot enakovrednega kolega, ker pač vedno se jim zdi, da so oni starejši in bolj izkušeni in malo bolj prav. To se ne da v vseh teh ogromnih časovnih razmerih, v katerih vi delujete in živite, se teh 10 let, ki imate razlike s svojimi profesorji, nikak ne da prestopiti. Niso vsi, nekateri. Nekateri imajo s tem probleme, nekateri nimajo. Ne? Ampak je pa to tudi malo posledica majhnosti Slovenije. A ne, ker recimo, če res je samo ena fakulteta, kjer lahko ti raziskovalno deluješ na nekem... Ja, pa če se sposobniš in potem je oni manj sposobni. Je grom dobro. No, ja, ampak recimo v tujini, kjer je več, recimo v Veliki Britaniji je veliko univerz, kjer lahko nekdo dela fiziko in je normalno, da ljudje ne ostane. Nekatera imajo celo pravilo, da če si na eni univerzi študiral ali pa doktoriral, potem tam ne moreš dobiti službe, ker moraš iti druga. Pri nas pa nimaš kam, ne? Pri nas je pa veliko, vrsto let je bilo tako, da je bila Ljubljanska pač fakulteta edina fakulteta za fiziko, pa hvala Bogu, meni je všeč, da so v Sloveniji tudi druge univerze, čeprav nekateri pravijo, da jih je preveč, ampak jaz mislim, da je prav, ker potem nekako se razbije monopol Ljubljanske univerze. Kako to danes ste ostali v Angliji? Jaz sem šla tja z namenom, kar se tiče raziskovalnega dela, bi bilo verjetno veliko boljše, zato ker je pač skupina tam je bila večja kot Ljubljanska. Tudi priložnosti za raziskovalne projekte je bilo veliko več, tudi za prijave, dostop do teleskopov recimo. Ne? Anglija je del Evropskega južnega observatorija, Slovenija ni. Ne? Ampak po eni strani tudi zaradi družine sem prišla nazaj, ne, ker sem pač nekako... Še sina je bilo treba proizvesti. ja. Pa tudi nekako se mi vse... Čeprav sem se imela tam res krasno, Liverpool je super mesto, ljudje so zelo prijazni. Tudi na tistem inštitutu, kjer sem bila, so bili... Ja, res ima en poseben vibe, kot se temu reče. Ne? Ampak nekako vse nisem želela biti tujka nekje preostanek življenja. Čeprav pravim, da sem se krasno počutila. In zdaj vas je malo strah pri svojih otrocih, da ne bodo zaradi
stanja pri nas odjadrali ven in bodo celo življenje tujci, pa ne bomo jih imeli pri sebi. Ne? Ja, recimo hčerka je zdaj začela študirati v Glasgowu, na Škotskem in kot sem videla tudi v mnogih drugih ne, primerih pri prijateljih ali pa tudi z študenti na fakulteti, kadar grejo mladi v tujino, se veliko krat ne vrnejo. Ne? Ne vrnejo se pa iz različnih razlogov. En razlog je lahko pač, da tam spoznajo prijatelje, partnerje in jih potem pot vodi mogoče še dlje ne, v svet. Drug razlog je pa tudi, da nekako v Sloveniji nismo prav veliko naredili za to, da bi jih pridobili nazaj, pa povabili. Doma, ne? Ne? Ja. Veliko krat je tako, da imajo profesori recimo za mesto mladega raziskovalca, za nekoga, ki bo delal doktorat, imajo že nekako izbranega kandidata naprej izmed tistih, ki jih poznajo, ki so delali mogoče magisterij pri njih. In če pride en tak iz tujine, enostavno nima nekega svojega mentorja. Ne? Da to je odvisno seveda tudi od področja do področja, ne? Ampak tudi recimo po doktoratu v tujini je veliko bolj običajno, da so neki podoktorski projekti, da jih dobijo za 2-3 leta in potem naslednjega. Ne? Pri nas so pa podoktorski projekti zelo redki, ne vem, če sta mogoče 2 ali pa 3 za celotno področje fizike, naprimer. In se pričakuje, da bodo se mladi zaposlili na raziskovalnih skupinah in programih starejših kolegov. Tam je pa spet tako, če oni nimajo že svojega, ne, težko je priti not, pa tudi tam, ravno zaradi tega nizkega financiranja znanosti v Sloveniji v zadnjih letih, tudi tam ni veliko možnosti. In... Doktorica Andreja, zdaj pa greva v Prekmurje. Sobočanka, rojena, skroga, krožanka. Kroženčanka. Kroženčanka, evo še boljše. Ne, hočem reči to, astronomija, če da ne bom rekel astrofizika, za Prekmurje ni neka tabula rasa, to je močna pokrajina, kar se Slovenije tiče. Vi ste tu, Primož Kajdič v Mehiki, ali kje že je. Renato Lukačov je v Soboti na gimnaziji, dr. Mitja Slavinec je tukaj. Ja, imamo Kmico. Koliko ste v stikih? S Kmico sem v stikih. Mislim, da bom tudi prišla poleti na tole tabor, imela predavanje. Je na Goričke, potem sem v stikih z Bojanjem Jandrašičem, ki dela tam en center, ne vem, koliko poznate to. Se mi zdi super ideja, taka javna opazovalnica, da bodo lahko ljudje prišli, pogledali skozi teleskop, poslušali predavanja, mogoče tudi prespali. Koliko resna je ta stvar, mislim, velika za vaše... za vaše potrebe, recimo... Ne, to je mišljeno za popularizacijo tako, astronomije. To normalno. To je za ljudi, ker veliko krat ljudje res tudi sprašujejo in bi recimo lahko, ne vem, za nekomu za rojstni dan podarijo eno opazovanje astronomsko ali pa kaj tajega. Tako da imamo potem tudi to model osončja v Strehovcih, a ne, je res priporočen vsakemu, da si ogleda, ker tam se res zaveš, kako majhna je Zemlja, ne? Ker sonce tam je postavljeno, te razmerja velikosti v našem osončju so prikazana in razdalj in sonce je približno 1,40 m velika krogla, 150 metrov dalje stran je pa zemlja, ki je velika približno toliko, ne? 13 mm. To že dosti, kažete. Ja. Je treba malo zmajati, en centimeter, dober. In, zdaj, in če stojiš tam pri tistem soncu, v zemlji praktično ne vidiš. Ne? In tam se zaveš... Dobro, Andreja, zdaj pa pojdiva še eno zgodbo. Vse drugo so obdelala. A mi imate sploh kak konjiček poleg tega, da gledate v te pojave, ki so milijone let stran, ki so se zbudili, ko še človeka ni bilo na zemlji? Mislim, konjiček. Moj v prostem času, recimo, popularizacijo znanosti počnem v prostem času. Ne? To je prostovoljna dejavnost. Pa tekmovanje z astronomijo, recimo, tudi pri društvu matematiko, fiziko in astronomov. Ja. Potem včasih sem probala malo se športom ukvarjati, teči. Zdaj sem malo to zanemarila, ker sem po manjkanju časa. Ne. enkrat sem pa v maraton pretekla. Če bi to vedel, ne bi vprašal. Ampak ni fanta v tem. Ja. En pol maraton pa je šel. En pol maraton je šel. Časa ne bom povedala, ker ni bil kaj posebnega. Ampak, predvsem zaradi zdravja pa dobrega počutja. Ne? Drugače pa zdaj imamo zdaj tudi psa, ki si ga je sin želel, pa je to tudi ena zaposlitev, sprehodi z njim, kako druženje s prijatelji. Če se da, pa nekako rada preberem kako knjigo.
poljudno knjigo, ampak ne z astronomijo, ampak kaj drugega. Ne? Srce parajoče ljubezenske romane? Ne. Kriminalke? Zgodovinske romane? Zgodovinski bi mi mogoče bolj ležali. To me hči me veliko krat krega, ja, da ne berem za dosti literature. Zakaj, ki so počitnice, povzame eno poljudno znanstveno knjigo v roke, reče, zakaj ne prebereš enega romana, ampak nekako nimam potrpljenja, nažalost. Za izgubljanje časa? Ne, jaz mislim, da super, ampak pač nimam dovolj časa in potem... Moje vprašanje je ravno to bilo, ko je mozak na paši, kaj takrat delate? No? Mogoče kak ne, film, popularizacija znanosti. Raje gledam, kak film pogledam. Smešen ali resen? Odvisno. Da. Odvisno. Andreja, najlepša hvala. Ne, hvala. In upam, da sem midva tudi prispevala kaj k večjemu razumevanju vaše znanosti. Me je veselilo. Hvala.